Hvala lepa. Drage sestre, dragi bratje, še enkrat vam čestitam ob današnjem prazniku. Prazniku Padnega zavetnika svetega Nanakela Kutela, ki ga bomo vsi gostovali v prihodnjem tednu. Hkrati pa prazniku blagoslova Bogišča in pa zvonov. Ob tej čestitki pa se Bogu zahvaljujemo za župnišče, za zvonove, prav vsem, ki ste tukaj sodelovali. Lepo ste že v uvodu povedali, kdo ste je tukaj sodeloval. Koliko je tukaj bilo te ljubezni vložen, tudi svojega časa in denarja, da ste lahko to naredili. Koliko pogovarjanja, koliko krat ste prišli skupaj, gospodarski svet, učarji, življenjski pastoralni svet, drugi sodelavci, da ste to načrtovali in izvedli. Glede, tudi to sodelovanje in zvojno povezovanje je cerkev. Tudi to delo za skupno dobro, medsebojno pogovarjanje, načrtovanje, tudi to je lahko molitev, ki je tudi za Božjo slavo in pa za veselje ljudi. Poleg tega so tudi zdravi najbolj tihi dobrotniki, tihi molivci, ljudje, ki mogoče ne morejo več tako dejavno sodelovati, ampak lahko darujejo svoje molitve in pa trpljenje, starostno stabilnost ali kakšne težave z blagoslov župnije, z vaše življenje, z celotno župnijsko delo. Ob tem se spomnimo tudi vseh pokojnih, ki so delali, darovali, molili, pa so že v večnosti. Tudi mi se spomnimo današnje slovesnosti. Bratje in sestre, rad bi vas spomnil na to, da kar ste naredili in kar delate za župnijo, na nek način izpovedujete svojo vero. Vero namreč izpovedujemo na mnoge načine. Eno je to, ko pri maši izpovemo vero po tridigi in izvolimo verjem Boga Očeta, vsemogočnega stvarnika. Drug način izpovedi vere je vaša molitev. To, da pridete v cerkev, da molite, da imate znamenje svoje vere v vaših hišah. In veliko je teh načinov, kako izpovedujemo vero. Tudi vsa dela, ki jih opravljamo zaradi Gospoda, ki nam Gospod naroča, pa bi mogoče človek v svoji človeški logiki ali med ljudmi drugače ravno, ko se spomni, kaj Bog naroča v zapovedi ljubezni, pa to človek stori zaradi Gospoda. Tudi to je izpoved vere. In za to izpoved, bratje in sestre, imamo tudi mnoga znamenja. Ja, znamenja, ki so najbolj vidno, je vaša župnijska cerkev, pa ljudi podružnične cerkve. Znamenja v poti kapelice in križi. Znamenja zvonov, ki se razlegajo vseh vaseh in daleč na okrog. Znamenje župnišča, ki je hiša skupnosti in župnijskega občestva. Posebej znamenja so tudi vaš način življenja, vaša molitev, kot sem rekel, in tudi vzgoja otrok v krščanski veri. Mnoga so poznamenja. Seveda pa poznamo tudi proti znamenja. Tudi ta so prisotna. Lahko v osebnem življenju tisto, kar nas zgloda in nas napadljivega krstavila, to so skušnjave. V osebnem življenju vsakega človeka. Lahko so zunanja znamenja, ki nas k temu pripravljajo, ne vem, so različne skušnjave, navezanost, zasvojenosti. Lahko so znamenja pa tudi v družbi, kar pogledamo, kaj je vse, se dogaja v časih papež, kaj nas Pavel II. Rekel, v kulturi smrti, med različnimi ljudmi, ki se imenujejo kulturniki, ali karkoli drugega. Koliko je teh proti znamenj? Proti znamenj vere, proti Bogu, ki ne spoštuje življenje, ne spoštuje človekove identitete ali marsikaj drugega. Vedete, tudi to so znamenja.
imamo znamenja vere in tudi nasprotna znamenja. Vabim vas, bratje in sestre, da bi znamenja vere prevladala nad drugimi znamenji. In zato vas prosim, da bodo vaše hiše, vsaka hiša in stanovanje, eno znamenje in pričevanje, da v tej hiši stanujejo ljudje, ki delujejo, ki imajo upanje na večnost, ki sodelujejo z Gospodom. In verjetno imate zato v svojih hišah tudi znamenje križa, Marijino podobo, mogoče znamenje svojih zavetnikov, krstnih zavetnikov, vaših in vaše družine. To so lahko znamenja, ki človeku pomagajo, da se vedno znova spomni, da je ljubljeni Božji otrok, da ni prepuščen sam sebi, kakšnemu obupu ali osamljenosti v nesreči. In taka znamenja vas prosim, da niso le samo v vaših hišah. Naj bodo tudi na zunaj, v družbi, v javnosti. Ni se potrebno bati in sramovati, če bi recimo prišli v gostilno na kosilo, pa bi zmolili pred obedom. Ali v pizzeriji, ali tako drugače. Naj se to vidi. Naj se vidi, da smo kristjani in imamo znamenje vere. Seveda pa še najbolj govori o znamenju vere, način življenja. Kako človek živi in sam s teboj prečuje, da je kot en takšen zvonik sredi vasi, da se ve, da je čak človek ne samo zaradi govorjenja, ampak zaradi svojega načina življenja, klicatelj k Bogu in pove, kaj je Gospodova prisotnost in Gospodova volja. Danes pa je tudi nedelja, Slomškova nedelja na slovenskem prostoru, lahko vidimo tega človeka, kako je bil zagret za Božjo stvar. Kot kaplan, ki je odgovoril v pesmi, da ljudje niso pili kvant, ampak so pili te pesmi, ki jih poznamo in priče, bohute in podobne, zato da je ljudem dal eno pravo znamenje, namesto tistih znanj, ki so bili proti človekovemu dostojanstvu. Kako je potem kot špiritual in kot škof vodil cerkev? In najbolj pomembno mu je bilo, da bi ljudje prišli v nebesa, da bi lahko vsak rekel, v nebesih sem doma. To oznanjuje tam in zemlja in nebo in vsaka stvar nebo. Ne nam škof Blaženi Slomšek tudi nam pomaga, da bomo lahko ta znamenja, vedel, o katerem sem govoril, živeli in izpostavili, da bodo tudi drugi lahko tem potolačeni in dobivali upanje na večnost. Kajti o tem nam danes zelo naravno govori vsa Božja beseda. Če smo dobro prisluhnili prvemu berilu, smo lahko slišali opozorila proroka Amosa. Ko gleda svoj narod in ljudstvo, pa vidi vrsto nepravilnosti. Kaj nekateri počnejo v izobilju, mislijo, da so pomembni, pravi, njihovo razgetanje bo utihnilo. Njihovo tretje ob harpah mislijo, da so prišli umetniki kot David, pravi, tudi to bo utihnilo. Ampak Gospod se bo ozrl na tistega, ki je Bogu zvest. Ravno tako je v drugem berilu povabilo apostola Pavla svojemu prijatelju Timoteju, kako naj bo zvest pa ver, da bo prišel neomadrževan v večno veselje. In še posebej lahko danes prisluhnemo evangeliju, ki ga dobro poznamo, ko smo slišali Jezusovo prispodobo, Jezusovo priliko o bogatinu in o Bogem Nazarju. Zelo preprosta pripoved, vendar nam zelo veliko govori, tako da človeka kar pretrese, pa bi si lahko vprašali, kaj nam Gospod hoče povedati. Ali to govori za kakšno strašenje, da bi se človek strašil, kaj bo z njim v večnosti? Mislim, da ne. Ne gre za strašenje pred peklom. Gre za poseben dar. Gre za dar,
da nam Bog naprej pove, kakšen bo naš življenjski izpit. Že nam naprej nam pove vprašanja in materijo za ta življenjski izpit. Da bomo vedeli, da kdo ne bi slučajno rekel, saj nisem vedel, ali kot tisti bogatim, ki se je znašel v stiski, v trpenju, saj nisem vedel, pojdi pa povej mojim bratom, da bojo take možnosti počeli kot jaz, da bi prišli v tako stisko in tako trpenje. Zato nam to Gospod poveže naprej in pokaže Jezus eno situacijo, ki si lahko zelo dobro predstavljamo. Znavi ta bogatin, ki se je obračil v imenitno obleko, se je gostil dan na dan. Po drugi strani pa tam en ubog človek, revež, perač, ki ni imel za življenje. Pa je umrl eden in je umrl drugi. Nič ne povem, koliko sta se poznala, koliko sta imela med sebojnih stikov in odnosov. Mogoče je vsak za sebe, v individualizmu, v odmaknjenosti. Mogoče je bila bogatin celo imeniten človek. Nič ne pove, da je kaj posebej narobe delo. Ampak pove, da ni imel srca za svojega bližnjega. Da mu ni bilo mar, kaj se dogaja z drugimi. In ena je bila situacija na zemlji, potem pa pravi, ima umrsta. In nastane čisto nova situacija v večnosti. In vse odločitve, ki so se prej dogajale v življenju, se potem pokažejo in izkažejo v večnosti. To, kar je nekdo pripravljal na zemlji, to bo potem že v večnosti. Ta bogatin se je pač bogatil in imel sam sebe za Boga, je prišel trpel. Drugi, ki je stavljal na svoje življenje na Boga, je prišel v Abrahamovo naročje. In tukaj je tudi za nas eno veliko, eno, kako si mi sami pripravljamo večnost. Z današnjimi odločitvami, z današnjimi deli, z današnjimi znameni si pripravljamo prostor večnosti. Ali tu, ali tam. Vsak človek je svoboden. Vsak človek lahko izbira. Ampak glejte, izbira je samo do takrat, ko človek umrje. Potem ni več izbire in gre tisto, kar je izbral. In ta prilika nam to pove, to krutno realnost, ki po eni strani pokaže, kako odgovorni naj bomo v vsakdanjem življenju. Hkrati pa tako naj bi se izogibali brezbrižnosti, ali pa stvari počeli, ki ne pridejo večno srečo. Potem ustvarilo. Tukaj vidimo svojo odgovornost v vsakih stvari. V tistem, kar naredimo dobro, nas Gospod sprejema. V tem, kar delujemo v Božje usmiljenje, nam Gospod obljublja prosto v nebesi. Vi očetni in uspravi. Prišel sem, da vam pripravim prosto ljubi. In po drugi strani, lahko ob tem evangeliju rečemo Gospod, hvala ti za delo. Hvala ti za to evangeljsko besedo. Hvala, da že naprej vemo, kaj me čaka. Da se lahko na to pripravim. Da lahko delam vsakdanje odločitve v tem pogledu na mojo smrt, na večnost. Kaj je potem? Če bi človek tega ne vedel, bi se lahko izgovarjal, vse nisem vedel. Ampak Jezus pravi, ja, imate preroke in Mojzesa. In ko mu ta bogatin rečejo, ampak tega ne poslušajo. Vse je, kaj govorijo, ampak pa mi dela čez po svoje, če bo da to s posebnim poslanstvom prišel, recimo, da se dobi tak čudež, da bi nekdo od mrtvih vstal, pol ga bodo pa poslušali. Pravi Jezus, zdaj, če preroke ne poslušajo, ne bodo poslušali tudi, če kdo od mrtvih vstane. In Jezus je vstal od mrtvih. Jezus je vstal od mrtvih. Se je prikazal apostolom, jih poslal po vsem svetu, na minošnji dan jim dal svetne duha. In ti apostoli so odznanjali to besedo.
Glede, so nam povedali vse to, kar Jezus govoril. So nam vse razložili. In zato, ko to sprejemamo, bodimo hvaležni. Tudi, če kdaj dežuramo stvari, kot jih je mislil Bog Lazar, nam ostaje tolažba in zagotovilo, da Gospod pozna naše poti, naše življenje. Tudi, če je dolo stiski in obupu, Gospod pozna. Tudi, če nosimo križe, jih Gospod pozna. In to je tista naša tolažba, da Gospod ve. In naj bo v našem srcu velika hvaležnost za dar vere, za dar Božje besede, da smemo to poslušati. Mogoče, če pogledamo, koliko ljudi je, ki lahko slišijo te besede, pa nočijo. Nočijo ne slišati in ne gled blizu. So slišali, so bili poučenki v ruku, so bili birmani, pa so učili. Škoda, vi pa ste tukaj in hvala vam in naj se veseli vaše srce. Bodite hvaležni Gospodu za Božjo besedo, za to, da lahko zaupamo, da nas bo Gospod sprejel v večno veselje. Tudi če smo grešniki, imamo spoved. Če smo nemočni, ubogi, imamo Božje usmiljenje. Človeku, ki Boga ljubi, vse pripomore dobro. Celo grehi in slabosti, celo težave in križi, vse pripomore dobro. Nobena stvar nas ne more naučiti od Gospoda, če vam zaupamo in če sprejemamo njegovo vršensko ljubico. Amen. Verjem v enega Boga. Slomšek je bil vedno odličen kateket in učitelj otrokom in mladinom.
Prosimo te, vodi naše vzgojitelje, učitelje in katehete, da bodo otrokom pomagali na poti znanja, medsebojnega spoštovanja in vere. Prosimo, da usliši nas. Naj se naši rajni bratje in sestre, ki so z nami skupaj hodili po poti vere, spočijejo v tvojem rdečem naročju, kraljestvu miru in veselja. Prosimo, da usliši nas. Prosimo še v osebnem namenu. Prosimo, Gospoda. Prosimo, da usliši nas. Jezus, naš Gospod, opogumi nas, da bomo v težavah in preizkušnjah videli priložnost za rast na poti do tebe, ki živiš in kraljuješ veko. Amen.